Detektivi in detektivke, to je bodovska specialna epizoda za 4. sezono serije True Detective s podnaslovom Night Country ali po slovensko pravi detektiv Dežela teme, po bodovsko pa čisto pravi detektiv Dežela teme. Specialna epizoda, ki je torej krajša, hitra, emotivna, ekspeditivna, precizna, a vedno koncizna. Danes delamo 6. epizodo serije, zadnjo epizodo serije, oziroma zadnjo epizodo 4. sezone, ne vemo, če je glik serije, kar morda še bo kakšno posnel sezono, ki je na HBO Max od danes, ko tole snemamo, torej z vaše časovne točke včeraj. Z vami smo, kot ničkolikokrat, Mito Gegić, Servus, Igor Harp in Aljoša Harlamo. Opozorilo, epizoda bo vsebovala kvarnike, kljub temu, da je čisto sveža, pravkar obrana, dišeča, zmehčana in še topla. Mislim, kjer je predelniki stari, mislim, samostalniki, glede na zimsko sceno? A si to opazil? Ja, in muzika. Mislim, jih pa najdeš. Ja. Lej, jaz sem neodvisen od vremena. Okay. Obnova 6. epizode. Zadnje epizode. Nič ni bilo vodi, to je to. Kaj pa majoneza? A bilo kaj v majonezi? Ne. Jaz tudi ne vem, kako so spregledali. Po mojem majoneza potaknila jezik. Majoneza jezik, to mi je logično. Po mojem so dejanski storilci oziroma storilke najprej dali nekaj v majonezo, da so bili oni bolj pliable. Ja, jaz tudi mislim, sem ni pokazalo. Ja, ni pokazalo. Ni imelo cajta. Okay. Kar velika luknja zgodbena. Ker če gremo na hitro sem skozi, kar smo videli danes in kar nas je totalno ujelo brez hlač. Danvers in Navarro se prekopljata v ledeno jamo, tam hitro naletita na Clarka in skrivni laboratorij v ledeni dvorani. Ugotovita, da je fosil v obliki spirale, ter najdeta drugi shod, ki vodi direktno v Calal. Tam ujameta Clarka po malo peripetijah in ga mučita s posnetkom eninega kričanja, dokler ima ne prizna, da so uspeli dešifrirati DNK, in sicer zato, ker je rudnik uničeval permafrost in so lahko prišli do mikroorganizma brez poškodb. Rudnik so celo spodbujali, da še bolj onesnažuje, da bi se permafrost hitreje topil. Skratka, super raziskovalna postaja. Glej, tako pač so na eni točki po drugi svetovni vojni se odločili znanstveniki, da vse dosežke, ki so jih nacisti dosegli, se stran vrže. Ne glede na korist znanosti, ki jo ima, za izjemo onih, ki so jih Američani odpeljali in so jim pomagali narediti rakete. Ja, seveda. No, ampak ful teh genetskih stvari, ki so jih delali, se pa je poroč vrglo in bilo pač moralno spornih. In to, znanstveniki so vedno delali sranje. Aha. Jada, True Detective Season 4. Skratka, eni je tudi se odločila in uničila vso njihovo delo, zaradi česar so jo v neki totalnem besu znanstveniki skupaj ubili. Danvers potem prepusti Clarka Navarro, da bi ga ta lahko ubila, a ga ta ne ubije. Danvers se spomni, da je tudi ona želela ubiti Wheelerja, a jo je prehitela Navarro. Skratka, imamo ta flashback. Kar je zelo dober posnetek, ker samo snapne. Ja, nič ni drame več. Ja, mislim, ni zadev tona, neč vižganje v Wheelerju. Ja, to je tudi mene kar zmotilo. Ja. Ko vprašata Clarka, kdo je bil njegove kolege, trdi, da je bila Annie. Izgovori celo čas. Je ploski krog. Tukaj imam že cel cajt en problem, ne? Mislim, krog je ploski v vsakem primeru. Vsakem primeru. Je 2D. To je mogoče, ne vem, kako bi to drugače. Prazna guma, krog. Ni spirala, veš, spirala se lahko vzdiga, ne, medtem ko... No, skratka, pozneje se Danvers zbudi, ker je totalen mraz, manjkalo elektrike, Clarka pa najde zmrznjenega zunaj, za kar obtoži Navarro, o tem bomo govorili. Slednja na to sledi klicem, ki jih sliši, in odkoraka v noč, sledi tudi Danvers, zagleda pridit svojega sina pod vodo, razbije led in sama pade v vodo, a jo reši Navarro. Medtem se Peter z Rose znebi trupla svojega očeta, in to je edini stavek, ki ga bomo namenili temu.
In na koncu Danvers in Navarro preverita loputo in najdeta prstne odtise dlani brez 2 prstov in ugotovita, kdo je morilec. Izkaže se, da so to čistilke, ženske oziroma domačinke Enisa, ki so po naključju našle laboratorij in ugotovile, da so raziskovalci ubili Annie. Skrivnost ostaja, kdo je tam pustil Annin jezik, in potem preskočimo nekaj mesecev naprej. Zdaj je dan, se pred nekaj maja smo, če se ne motim. Denver zaslišujejo, povejo, da je Navarro zginila, odšla je v smrt najbrž. Nekdo je v javnost dal video Clarkovega priznanja o tem, da so prikrivali onesnaževanje, prikrivali podatke, rudnik je zaprt, oziroma vse tako zgleda. No? Vidimo Petra s sinom, Denver z veseljem klepetu z Lea, ki ima tudi te se pravi poslikave obrazne, in Navarro, ki pride na verando hiše od Denvers, a najbrž le kot prikazen, saj Denver za konec reče, v Enisu nihče nikoli zares ne zgine. Kar bi jaz lahko tudi rekel po tuju. Okay. Jaz bom začel čist na začetku, pustimo zdaj ta mindfuck, ki je ta razkritje. Dajmo mogoče začeti čist na začetku. V ledeno, to zdaj moj notranji Viggo Mortensen, v ledeno jamo se ne vkoraka. Ful me je razburil ta začetek in ta del me je razburil. Super se mi zdi to razkritje in o tem bomo gotovo veliko govorili, ampak zdi se mi, da do zdaj so znali nekako okoliščine Enisa in Aljaske dober vključevati v serijo, tu noter pa kar v ledeno jamo, kar gremo, z ničemer si ne označujeta, kam greta, ker pač, ne vem, našli bosta izhod v 3BM. Sretne vihte. Ja, ampak me je res razburilo. No, z neko premo, meni da res ne pozabi, da v bistvu v prejšnjem delu jih ta Otis, ali kaj že, ne Otis. Sex Education. Nekako je že ime. Kjer ga zdaj misliš? Tisti junkie opomni, da v bistvu ista... Hajs, jaz smo pravi primk, Ja, Hajs. Da je celo Otis, ja. Ni važno. Hajs jih opomni, da v bistvu iz najvišjih vrhov lahko pridejo noter v jame, ki so vse povsod. In domačini tem jamam celo rečejo Night Country. To, da je v bistvu neka javna tajna, to, da je v bistvu to neki. Ja, kako tega ni Navarro vedela, ne bom nikoli. Ja, samo Navarro ni pure native. Ona je odraščala v Baltimoru. Bostonu. Boston, no, skratka, na vzhodu. Dobro, ampak še vedno v jamo ne greš kar tako brez nekega, vsaj skoraj kruha, ker drobtince meče. Ja, one does not walk into Mordor, ampak dobro. Mislim, da je pač tu posredi to, da oni dve res nimata pojma, kak greš v jamo, ker je več kot očitno, da še nikoli nista bili v jami in imata pač idejo, če je on junkie uspel, lahko gre tudi mi dve. Junkie je na heroino, ne podcenjevati. Veš, kaj je bil moj prvi fora, you going spelunking, pa nimaš vrvi stari. Ja. To, brez vrvi, brez čelad, brez cepinov, brez vsega. No. Ja, in v bistvu namesto, da sletiš najširšemu hodniku ali dvorani, ti poslušaš glasove pa odmevom, pa rečeš, tlele, na levo, to je ta šit. Ja, glej, pač vodi jih tudi notranji duh. Ja, in duh Enisa. Tukaj jaz mislim, da to do neke mere dokazuje, da pač prividi, ki jih ima Navarro, so nadnaravni. Ne moramo tega reči, da je to njena bolezensko stadij, razen da bi ona na neki ravni percepcije nekaj skužila, pa bi podzavestno ji to kazala. Ker ona pozneje tudi vidi korake, mislim, odtise od nog golih, ker je Clark že obut, to ni on, vidi, kam vodijo. In jo vodi to. Recimo, ne? Skratka, je še vedno je ta nadnaravni element neke mere resničen. Skratka, niso to samo njeni prividi. No? Ja, mislim, zmešano je tudi za Denvercevo, ki potem zvidi neke svoje privide, kako ne rečem, travmo, kakorkoli. Ampak ja. Tudi, to sem še hotel povedati, tudi Denverska pade vodo, jaz zdaj ne vem, Alaska je Senida, ampak ta voda je na neki minus, ne vem koliko temperaturi, ko ti padeš noter, si padel noter in si kahlot, potopiš se, ubijete v ne vem par sekundah. Ne, tak hitro ni. Ampak imaš kako minuto. Imaš šanso. Ampak ona je bila malo več kot minuto. Ni bila. Nekita je bila. To ne deluje tako, fizika, ljudje je fizika. Več pride en polarni raziskovalec, sem pa vam bo povedal. Ne bom več tega. Kot prvo tok bi jo lahko odnesel proč, načeloma ni tak mirna voda, tudi tisto, kar je v prejšnjem delu Hank povedal Petru,
da je pač laufal tja in ga lovil. Tisto je bilo najbrž v reki, I guess, ali pa v nečem takem. Neko jezero. Ja, to je pa najbrž morje. To je morje, ja. In morje ni tako mirno, ampak ok. Sure. Ona jo dobi pravi čas ven, samo pol moraš človeka tudi na toplo spraviti takoj in preobleči in nista toliko blizu, da bi to lahko sploh uspelo. Mislim, da plamen je zraven, pa ne vem, mislim, it's plausible. Tu iskati nek plot hole se mi zdi brez vize. Ne, sem pač dobro, mogoče me ona jama to, kar je zburila na začetku. Da me je vse že začelo motiti. Ampak ja, a bomo si razkritje morilc zadržali za konc, pa gremo še sure, dajmo tako. Zdi se mi, da tukaj kar ta zdaj epizoda, če pogledamo od začetka do konca, Denver se zelo spremeni. Jaz mislim, da tu zdaj to je njena epizoda. Ja. Pustimo, je tudi na Navaru. Ja. Od Navaru zgodba se nekako smiselno zaključi in tako zelo melanholično, kakokoli že zelo temno. Ampak mislim, da Danvers na koncu se izkaže, skratka, Lea pusti, da ima poslikave. Ja. Skratka, je sprejela, jaz bi rekel, neko to duhovnost tega prostora in je dovolila hčerki, da skratka se tudi ona poveže z neko svojo tradicijo, s tem, kaj ta prostor tukaj je. In to je seveda preko tega privida, ker zdaj ona prvič vidi tudi sama svojega sina ja. In jo tako in je naenkrat tudi pripravljena prvič govoriti o njem. Ja. Ker ona predtem Navaru reče, ok, sicer tudi jaz bi se razpisal, jaz priznam, tudi če bi meni nekdo prišel, ko jaz vidim duha tvojega mrtvega sina, ker jaz ne verjamem v te reči, bi bil tudi ko sem fuck off. Ti ne moreš govoriti o mojem sinu, ti lahko vidiš zaradi mene kraljico Elizabeto, če hočeš mojega sina, pa spust, daj mir. Še nekdo, ki ni bil zadovoljen z zadnjo sezono Krone. Jaz sem bil sicer, ampak ok. Mito. Ja, ne, zdi se mi, da pač mislim, da sem v prejšnji epizodi rekel, da prebudijo se eni določeni liki, ki so malo bolj senzibilni, pa želijo rešiti Ennis, se prebudijo, ker nekako začnejo poslušati domačine ali pa to, kar to okolje ponuja. Zdaj pač she got woke, ne vem, lahko temu tako rečemo, ampak to je najbolj literalen način prevoda te besede. Ne? Zdi se mi, da pač Denver se končno sooči v teh težkih trenutkih z lastno travmo, ker nikoli tega ni želela reševati, ali pa je to reševala z alkoholizmom, promiskuiteto, belim šumom, you name it, šihtom. Ne? Tako bežala je dejansko, ves čas je bil to pač njen beg od tega in tudi na koncu zgleda v resnici zelo pomirjena. Tako Lea je tam, tudi pred unima karkoli stavnova policaja, ki zaslišujeta, je čistko normalno pije on čaj, pripoveduje to fake zgodbo večinoma. In tudi se mi zdi zelo zanimiv konc, ker je tako malo odprt, ker je jasno, da je ona nezanesljiva pripovedvalka za ta dva policaja, ker ima pač ne sme povedati resnice. Ne? In tudi ne veš, da je o Navaru, a je to res, ali je Navaru, ne vem, mogoče zbežala, v končni fazi bi lahko, čeprav pač tisto, ko pride na njeno verando, je dokaj jasno, da je res odkorakala. Tako kot njena sestra. Ne vem. Ravno tebi ni tako jasno. Ne, mislim, meni je dovolj odprto, da si lahko interpretiraš na dva načina. Mislim, jaz se sicer bolj nagibam, da je odkorakala, da je v bistvu mati kontaktirala, mislim, da sta imele stik. Mati jo je kontaktirala. Čakaj, Mati je povedala ime. Ne. Mati jo je dobesedno v oni viziji kontaktirala preko dlani prstov in ji povedala njeno staroselsko ime. Tako. Ki ga potem celo tudi uporabi v prid pričevanja. Pa da je potem izkoristila celo ta ime. Mislim, da to ime pomeni sončni vzhod po dolgi temi. Ona odkoraka potem po snegu, kar je v bistvu sta naredila in njena mami, in njena sestra. In je to, ne vem, ali je zapopadla njeni duševni bolezni, ali je izpolnila prerokbo, kakorkoli boš temu rekel, konc je odprt za Navaro. Ampak hkrati ni nujno, da je ona umrla. Mi jo vidimo, ko ona zakoraka, ko je že konc zime in gre pač v divjino. Zdaj, v dosti teh staroselskih kulturah je bilo to, da obred prehoda, da se gre v divjino in se tam preživi, postaneš eno z tem. Tako da lahko na nek način gledamo na to, kot da je Navaro zdaj prav zares postala del te
ne skupnosti nujno, ampak preteklosti, svojih korenin. Ja, razumem. In možno, da ona živi nekje, možno, da se bo kdaj vrnila, ampak ona ima neko bolj šamansko vlogo, rečemo temu. Tudi ušesa, prebodena ušesa imajo, koliko sem bral, v staroselskih kulturah. Misliš, Ne, ušesa. Ona krvavi iz ušes. Je neka simbolna logika tlele posredi, da v bistvu si, ko ti krvavijo ušesa, poslušaš ono stranstvo ali pa neko drugo dimenzijo, whatever, ne, kao za staroselce, severnoameriške. Tako da malo nakazuje na to teorijo, ki si rekel, da v bistvu ona zdaj vstopila v neki mistični stik ali pa kakorkoli. Ampak tudi mislim, da v bistvu ono to, ko ona končno dobi svoje pravo ime, malo ta Ursula Le Guin, logika se vklopi, da v bistvu ona postane celostna oseba, cela oseba. Ja, je v stiku s sabo in svojo preteklostjo, kar predpogoj tega. Ne, to se absolutno strinjam. Mogoče, meni se zdi mogoče malo, da se hitro ene stvari dogajajo, oziroma tako, ne vem, če sem bil čisto zadovoljen s tem. Mislim, ful so mogli zapolniti prostora, ko oni dve obtičita v Celalu, in tam se mi zdi, da neke stvari tudi nisem imel občutka za čas več, niti malo, ne? In se mi je zdelo malo, ker nihče jo ni iskal, oni niso bili neki... Je Silvestrovo, ne? Ja. Zato nisi imel občutka za čas, načeloma ga nimaš. Ne, se tudi... Piješ, nekaj poješ, pa je kar naenkrat polnoč, pa dalje piješ. Ne, ampak mislim, da nevihta / izpad elektrika ponudi dober izgovor za to, da se potem lahko posvetitva za končno razkritjo, ne, da so Celalovci krivi za enino smrt. Ajde, če už za to povedal, to razkritje. Ne, se to si že povedal. Ja, to smo že povedali. Vse smo že povedali, tako. Ja, samo debatirali, nismo o tem. Nismo še pa debatirali. Ok, sem mislil, da šparamo. Itak je bil obnova, je bila celega dela. Ja, oni so krivi, čeprav mislim, zdelo se mi je v resnici tisto, kar, čeprav mogoče sem bil malo razočaran nad kako je bilo vse skupaj posneto, ampak se mi je zdelo pa fino, ker se mi zdi, da valjda, ona je uničila njihovo življenjsko delo. In tudi ta dilema se mi zdi v resnici super, nekaj on tudi reče, oni so onasneževali, ti dojenčki, tisti mrtvi, ki smo jih gledali v prejšnjem delu v krstah, to je njihova krivda, ampak seveda njihov namen. Ja, ta Mengele plan. Tako, cilj je bil pa, rešili bojo ful bolezni, človeštvo bo ful pridobilo na smrti teh pač majhnih, pa tudi, dajmo se priznati, od teh domačinov dojenčkov, da bomo mi ta beli zahodnjaki pač imeli ta zdravila, ampak potem pa ti nekdo gre in ti še to fucking uniči. In zdaj nimaš nobenega, mislim, res moraš, itak bi mogel se grozno počutiti, že ker fucking dojenčki umirajo, ampak zdaj je bilo pa še to fucking za manj. To se mi je zdelo tok zajeb in bravo eni, dober si jih. Ja, jaz tudi mislim, good for you. Ja. In pol so oni... Ja, glej, znanstveniki so, ne znajo se oni obnašati pol ženskami. poživinijo čist, ne? Ja. Tebi ni bilo všeč, kak je posneto, kak pa ti meniš, da bi znanstveniki reagirali dejansko? Meni se je zdelo to pristno, oni čist poživinijo. Ja, ampak veš kaj, kar kaplajo noter in eni ne vejo, kaj se je zgodilo. To je malo tako... nekdo bi mogel reči, pa ne vem, kako to zgleda. Ampak ne, veš, kaj se meni zdelo, da psihologija množice malo ne deluje. Ne, meni je bilo pa koliko, v bistvu niso prikazali dejanskega zabadanja, pa... to je bilo pa v redu. Zdelo se mi je, da oni so takoj lahko prepoznali uničenje pa opustošenje njihove opreme, pa vzorcev, ki jih je eni uničila, koliko to pomeni za njih. Mislim, da Clark reče, 2 leti smo rabili, da smo zgolj robotsko roko lahko rekonstruirali, pa potem najti novo žilo in bla, bla, bla. Si predstavljam, da če ti nekdo fenta... mi to zamisli, si nekdo vdre v tvoj atelje in ti uniči vse tvoje slike. Vse. Sure, sam plače, ne bom te pa fento kao. Mal pa. Ne. Čopeč mal tako. Niti je približno. Okay. Niti je približno. Dobro, da vemo. Naslov ateljeja bo v zapiskih. Shut the fuck. Meni se je zdelo to čisto prepričljivo, logično, tudi zakaj v bistvu mogoče Clark bi se lahko sprva izognil enemu besu, maščevanju, kakorkoli, medtem ko Lund ga najbolj najebe, ker on je dejansko držal tisti neki nož, oziroma nek pleh, whatever je bilo tisto stvar. Ja, ne, ampak se pol tudi, to mi je bilo pa zelo všeč, ko on razlaga, da on ni nič naredil, pa še vedno vidiš, da je on na koncu
zaduši. Ne, se v bistvu nikoli nič ne omeni, tako se v bistvu ne zlaže preko opustitve, omembe, whatever, je pač zgolj trdi, da je imel rad. Ja. Spet je tle na delo ta nezanesljiva perspektiva, ne? Ker mi poslušamo, kar on govori, vidimo pa nekaj drugega. Ne? In se mi zdi, to je bilo kar fajn narejeno. No? Čeprav, a veš, on nekako skuša pol v resnici, ful se poveže tudi s tem prizorom, ki sta ga mučili s kričanjem, ker tudi on reče, nehi umiri se, tiho bodi, ne? Ko jo, ne vem, davi ali kaj, na koncu pa duši. Ko je tam ubija. In se mi zdi, da je tak flat circle, skratka, naredimo, da pač res zaokrožimo to. Ne? Ker on pol mu je bilo njeno kričanje moglo res biti grozno, ker sta mu oni dali na slušalke in zavezali. Ravno zaradi tega, ker je res se to povezalo s tem, ker je on dobesedno skoraj da iz usmiljenja je pol dokončano, ker mogla je biti pa že res... ampak vseeno ne moreš reči, da je iz usmiljenja pokonča. On bi jo še vedno na tisti točki lahko rešil. Dobro, no, še vedno je bila znanstvenik, je ni doktor medicine, Igor, ne moreš kar tako. Lahko bi se zadeli zdaj doktor in okay. No, lej, ti motherfuckeri, they had it coming, no. Pa, definitivno. In mislim, moram reči, da jaz tega nisem videl. Ne. Mislim, razkritja, ne, da so to... da so to zdaj da so čistilke pogledali in potem vse ženske se nekako maščevali. Mislim, vedno trdim, pa mislim, da bom še par let trdil, dokler res ne bom malo bolj izučen v žanru, da pač mi je všel info, kakorkoli, da pač ona čistilka nima 2 prstov. Tega jaz tudi nisem opazil. To mi je všlo. Ampak je bilo, prikazano je bilo še flashback, se pa da je imel prikazano, na rentgenu ona nima 2 in pol tisti UV, oziroma neki pluneta na tisto rešeto gor in UV lučka pokaže ta 2 prsta. Pa še takrat, ko ona reče, fuck, vemo, kdo je. Pa smo, kdo za Boga? Jaz tudi priznam, da nisem tako vedel. Jaz niti najprej nisem videl, da manjkata 2 prsta na unem odpisu. Potem pa sem šel še enkrat, pa res. Ne, jaz sem prav voda. Voda, ki je pokazala, kako se pride do laboratorija, Mito. Okay. Ker ona razlila ono vodo. Ampak zelo čista, dezinficirana voda. Ne, onesnaževana. Mislim, ta voda ima še vedno en kup kemikalij noter. Hkrati je voda po Jungu ženski princip. Res? Je? Ne vem. Zmišljujem, ampak kolikor poznam Junga. Koga pa poznaš, Junga? Je visok. Soseda sva, smrdimo stanovanja smer, ne vem, kaj ne rečem. Meni se zdi, zelo fino se mi zdi, ker skrili so morilki, glavni, skratka tole brez prstov in v primerki karakterizira Navarro in ker si ti pač vajen, da unih likov ne dojemaš, pač niso pomembni. Da to malo razložim. Za nas, ki nimamo pojma. Ne, hotel sem reči, to je prizor, v katerem absolutno bi jaz posumil nanga, če ne bi bil v funkciji tega, da karakterizira, da naredi Navarro nek karakter s tem, da vidiš, da ona ne mara moških nasilnežev in to takoj v prvem prizoru, to karakterizira Navarro. In zaradi tega nisi tako pozoren na detajle, kot je 2 prsta, ki manjkata, nisi pozoren na to, da zakaj sta 2 ženski sploh, zakaj je una pomogačica, ta ženska solidarnost, ki ti takoj v začetku fuknejo pred oči, tlej prijateljica pomaga in je udarila unga nasilnega moškega in jo zdaj ščiti, to ti dajo dobesedno takoj. To je tretji prizor. Čist na začetku, Prvi prizor, po tistem, ko smo gledali, pač kako oni izginejo in je res tako brihtno narejeno, zato ker ti to odpišeš. In misliš, to je zdaj karakterizira. In teh 2 žensk, vsaj ne da bi se jaz spomnil, pol Navarro pride enkrat intervjuvat še pogovor, ki so delale. Pač povejo ti, da so čistilke tudi tam. Ampak res, to je bilo brihtno narejeno. Njih pridejo vprašati, kak je bilo. Ne rečejo, da nič ne vejo. Tale princip, to je v scenarističnih in pač pisateljskih priročnikih, da vedno, če imaš možnost pri kriminalki, probaj to narediti. In en najboljših primerov je Training Day. Training Day na začetku v sklopu karakterizacije Ethana Hawkea, da je on good guy, on reši punco pred posilstvom, on jim pravi, kaj tebe. In potem, ko ga on Denzelov lik spravi tja, da ga zaprejo, da ga bojo oni bek spravili,
gangsteri, se izkaže, da je hčerko od tega gangstera on zjutraj rešil pred posilstvom in zaradi tega on preživi. Ne? Tako. In vedno, pol pa je pač fora, da če preveč teh filmov gledaš, boš najdel to in pol ti reveal ne bo tako dober, ampak če je res dobro narejeno, tako tu bo ti vseeno se zmaknil. Ja, tukaj je, mi smo res, uganili smo, kje je jama, ne, približno, čeprav geografija te jame meni ni bila najbolj jasna. Uganili smo, da je majoneza. Ja, definitivno je bila majoneza kriva, ker je nastavila un jezik tja. Kako bi drugače jezik prišel tja, če ni bila majoneza posred? Mislim, on je hotel kuhati jezik, domnevam. Whatever. Ne, definitivno je pač bilo jasno, da je ženske, ne, da je to nek ženski princip, da pač to, da skratka umor je povezan nekako za to, rečemo temu feminističnim sporočilom, to smo tudi približno uganili. Ja, to smo se že v prvi epizodi pogovarjali. Jaz sem že prvi epizod. Vem, da si pozabil, ampak jaz ti povem, bom šel nazaj poslušati, točno tam, kjer sem rekel, kaj pa čistilke? Sure, ja. A sta videla, kaj pomislela na čistilke? In vodo. Absolutno tudi vodo. Pa majoneza. Ja, ne, dobro je bilo skrito in zdi se mi zelo fajn, no. Kolikoli bojo zdaj nekateri obtoževali, da je to woke, ker pač feminizem dobesedno ubija, očitno. Meni je prej simbolična ravna, ker v bistvu se zraven ene belopolte v skupini teh čistilk je kot da se narava / domačini maščujejo nad posilstvom, ki so ga oni stolili nad njimi. Ne toliko ženski princip, mislim, seveda je tudi, ne? Ampak kot pač, kao veš, ena staroselska sila, ki je tle, ki se je borila proti temu, ki je non-stop upozarjala na ta šit, ki je tudi vedla, za kaj se gre. In pač tokrat ona reče, kao, ne, to je zgodba, konec zgodbe, ki smo jo mi hteli imeti. Ja, še ena stvar je, ne? Ni zgolj, da so ženske, one so nevidni ljudje. Ja, tako, super. Ja. In tu me ful povezava na najljubši film vseh alt-rightovcev in enega mojih najljubših Fight Club, kjer točno pač to izkoriščajo nevidne. Ja. Ko policaja dobijo, ki preiskuje Project Mayhem, oni rečejo, ne se zajebavati z nami, mi smo ljudje, ki ti dostavljajo pošto, ki ti odvažajo smeti. In to mislim, da je skoraj pomembnejše sporočilo tukaj, ali pa vsaj toliko kot to, da so ženske. Ja, to je vse povezano. Ne? Jaz mislim, da je povezano s tem, ker ženske opravljajo ta dela najpogosteje, so čistilke, so ženske, najpogosteje so to lokalci v nekih takih zadevah, ne? Oni imajo fancy raziskovalno postajo, full cache gre v to, ne gre pa v cache seveda v lokalno prebivalstvo, ker so znanstveniki od vse posod, sami bolj amador niso sami belci, ker mislim, da nek tudi Kitajci ali Japonci ali nek zraven. Pa ne pozabi, da v bistvu kao serija oziroma ta sezona se prav potrudi, da pokaže, da so ti liki, ti zapostavljeni ženski liki najbolj trpijo tudi. One so zapostavljene matere, kao podplačene, ki rojevajo mrtvorojene, pa ki imajo razdrte družine in tako naprej. Ne? Ja, pa krati, veš, to je tudi naša realnost. Ne? Recimo, liki kot so Greta Thunberg, kot pri nas Nika Kovač, recimo, to so liki, ki se borijo in oni najebejo. In najebejo tudi kot ženske. Ne? One se pač mahčujejo tudi zaradi tega, ker na koncu, glej, eni se je ful borila, odkrila je resnico, kaj se dogaja, in moški, pač tam moški močni princip, so pač fucking fental, zato ker so pač lahko, ker je bila, ja, spet lokalka, nihče je ni iskal, a veš, ni bela, blond punčka, ne vem, stara 8, da bojo tiralice po celi Ameriki, ne? Ampak je bila pač še ena lokalka, ki pač včasih odkorakajo sneg, ko jih fucking jebe, ne? In se mi zdi, da full teh stvari združi, noter in je super, res je fajn narejeno in the best mi je ta zadnji prizor, mislim, ni zadnji, ampak ta prizor, ker se oni dve prideta, skratka pozvonita in sedeta v kuhno in potem ženske počas prihajajo. Ja, počas note. Ja, to mi je pa tako, ker je tist I am Spartacus moment, kao. A veš, nista oni dve krive, vse smo krive. Mi je tako fucking amazing. No? Čeprav, mislim, spet so tukaj meni malenkosti, kar tako te nihče, jaz se ne bi hotel sleči, recimo, pač poči me tam, fuck off, jaz se ne bi slekel, če me nekde v zimi ven fukne, pa mi s puško grozi, itak bom umrl, če se bom slekel, fucking streli me. Ne pozabi, da v bistvu, malo je bilo šoka za njih. Ja, majoneza, vem. ne, mislil sem kao, mogoče pa je tale podcenjujoč vidik tudi tam igral še svojo vlogo.
Mislim, Aha, ok, dobro, sej se boje se obrnile, se bo samo ta šita, veš kao, ne. Pa Okay, tudi ona, mogoče imaš pa to prav. pa tudi ona reče, kao, se so imeli šanso, cune so jih čakali. Ja, sej. Lahko bi se obrnili, ampak si jih niso, kao enih, v narekovaj, jih je vzela. Ne. Ja, ker še vedno ni pojasnjeno, kaj se njim res zgodi. Oni samo odhitijo nekam. Ja. Pol pa očitno res imajo neke privide, neki... Ker v bistvu oni, mislim, to je razplet. To je pač tisto, vemo, kdo je morilec, Tako. tudi Denversjeva pa Navarova reče, da se to Anchorage je poslal takšne izide forenzike, kot so pač povedali, tako da to je za nas zaključeno. Ampak, a je? Kaj z jezikom? Ja, ta jezik je sploh zanimivo, ker Clark zatrdi, da tega niso oni naredili. Ja, pa tudi one. Ja, lahko bi edino Hank, ampak zakaj bi Hank to naredil? Ker odrezati nekomu jezik pomeni molči, in bi pomenilo rudnik, obtožujem rudnik. Dobesedno najbolj ta odrezan jezik obtožuje rudnik, ker je jasen, utišali so te. Ne? Ja, ampak ne pozabi, da ta jezik se 7 let kasneje pojavi. Hočem povedati, tudi Hank ne bi tega naredil, ker dobesedno bi rudnik obtožil. Ne? Ja, ampak kje bi hranil ta jezik, pa zakaj bi ga prinesel in ga vrgel? Ja, mislim, že tako, 7 let bi ta jezik mogel biti v neki spaceship hibernaciji, zato da bi ga potem lahko tam odstavil kot neki, ne vem kva. Ja, duhodeni je vzel jezik, da bi nakazal, da je rudnik kriv, ampak to ni delovalo in potem ga je 7 let kasneje tja prinesla. Ko se je vrnila, ko se je zbudila, vse so rekli. In ta jezik govori, absolutno, tudi brez njenih ust. Sure. Pa majoneza, mogoče pa je bil majoneze shranjen. Mogoče je bil pa v kozarcu majoneze, ja. Ja, tako da to se mi je zdelo. Ne, jaz tudi konc to majoneze. To se jaz nikoli nisem posebej rad, tako da. Ampak morava catch up guy. Zenf. Lahko ne naštevamo, kajmak. To še bom rekel. Kajmak. Ajvar. Ja. Zdaj pa smo zaključili. Razen Dijon. Dijon je super. Ja, ne more biti kako. Čili. Kar se meni mogoče zdelo, da je mal prehiter, je to, da ne vidimo ni nobene reakcije, ne od šefice rudnika, ki je bila v prejšnjem delu najbolj lik, ki je stopil iz sence, se pokazal in šefa policije enkrat več ni. Ker bi lahko komod sedel, recimo vsaj on zasliševal Denversovo, ali pa bil vključen v to preiskavo. Ja, samo mislim, da pač, a bi rabili zdaj videti tale minutaža, da kako rudnik zapirajo, ker smo ga videli zaprtega preko lika tega enega inuita iz one vasi, ki vidi pač ograjo okrog rudnika in to je to. Itak pa veš, da bi to če bi Denversova reče v intervjuju z preiskovalci, ko on vpraša, torej, a ste videli ta video, kdo je spustil ta video ven, Clarka, ki je očitno posnel priznanje, Navarova je poskrbela za to, pa Denversova reče, ker ga je ona likala, itak smo ga vsi videli. Kratka, da pač, a rabi še kaj več? Veš, da koruptivni politik bo šel kurac, rudnik bo šel kurac, to, vse več narediš. Jaz mislim, da je učinkovito tako. Ampak hkrati je pa to, point rudnika ni bil toliko v rudniku, kot je bil v Salalu. S tem, ko je Salal uničen, rudnik basically izgubi potrebo po obstoju in vodstvo tale korporacije ali kult ali kdorkoli ga fura, bo tej ženski dal službo v enem drugem rudniku, nekje drugje, whatever. CEO in season 5. Medtem, ko on bo pa postal župan regardless. A misliš? Zakaj pa ne? Sej mu je vseeno. On rabi, zato da postane župan, rabi, da ljudje glasujejo za njega. On je dosegel glih kar zaprtje rudnika. Ljudje, ki so izgubili službo zaradi rudnika, se bojo odselili. Tisti, ki pa bojo ostali, pa bojo glasovali za njega. Grozen pogled na politiko. Neka Alaska Zoran Janković logika. Nismo toliko naivni. Ne, mislim, gled se njegova krivda ni na nobeni tu zdaj bila, ni vam prišla s tem. Ja, kaj? He was in cahoots with the rudnik. To ni vam prišlo, da je on in cahoots. Ne vemo. Ja, ne vemo. On tudi nima, nima glavnega financerja, rečemo temu, njegove bedne politične kampanje. Vse ga ne rabi, prav zares. Ja, pol pa bi lahko Denversovo samo rekla, kaj je, fuka vse posod, kao. Jaz sem živi primer. Ja, ampak zakaj bi? Se ne je tudi vseeno, če je on župan ali ne.
Ja, ne vem, če je ta isti lik potem še vedno za to. Mislim, da ne. Denversova, mislim. Ja, prebojena Denversova. Prebojena Denversova. Post-tema Denversova. Vem, ampak hkrati pa, mislim, župan je dosti irrelevant za njo. Ne, to pa je, to se pa strinjam. Ja, no, skratka, jaz bi mogoče se mi vseeno zdelo, da bi si zaslužila vse nek closure, oziroma da bi si mi zaslužili closure v zvezi z njima. Ampak ni pa zdaj nujen, se strinjam, ne? Ker se pove vse, zaključi se tudi s tem in se mi zdi zelo, zelo fajn. Skratka, kako smo zdaj zadovoljni z serijo, ko smo jo pogledali do konca, oziroma s to sezono? No? Izmed dveh, ki sem jih pogledal, mi je ta vsaj toliko dobra kot prva. Okay. Jaz sem pogledal vse, pa za razliko od večine menim, da so bile vse do zdaj v redu, ampak mi je pa ta najboljša. Že zato, ker v prvi malo zmanjka enih par stvari. In hindsight ni ženskih likov, recimo praktično uporabnih, kar pač je nasploh problem od Picolata. In malo je tista nastavitev morilca tak, ne? Definitivno je pa boljša od druge in tretje, no? Ki sta tudi bile ok, ampak to je boljše. Jaz bi mogel prvo še enkrat pogledati in jo tudi najbrž bom, ker me je zdaj ta tok integrirala, da bom po mojem pogledu, ker se ne spomnim več veliko. Vem, da mi je bila tam atmosfera mogoče še boljša kot tukaj in mi je res oboje mi drži atmosfera. Jaz mislim, in v končni fazi jaz imam v Krimiču rad to, da mi neko lokalno okolje, da mi res prikaže, da je ta zločin umeščen v lokalno okolje, kar je tukaj super, staroselci, belci, rudni kapitalizem, tako, to se mi zdi super in jaz v tem uživam. In ti nadnaravni cukrčki so mi bili pa samo super dodatek. No? Se mi zdi tako, da ja, meni je... V spominu imam še vedno, kot da mi je prva sezona bila totalno huda, razen zadnjega dela, ki mi je bil ampak tukaj se mi je zdelo, da mogoče vsaj na ravni prve bi rekel, ja. Medtem ko meni druga tudi ni bila posebej všeč, se mi je zdelo, da res je bila igra in vse skupaj tako overdramatizirano, da je bilo joj. Tretja mi je bila pa ok, no, pa tudi me zanima, no, a mislijo ta projekt pele če dalje, a bo to zdaj, ne nazadnje je tudi zanimivo, da je zdaj četrta kao se povezala s prvo, a mislijo s tem še kaj delati, a mislijo to še kaj raziskovati, ali je to bilo neko naključje, pa bo zdaj, če bo slučajno peta sezona, spet nek svoj case, nekaj popolnoma drugega. Mislim, da je tukaj bil razlog v tem, da prvi tri je naredil Nick Pizzolato scenarije in je bila to pač njegova scena. In zdaj, ko so predali nekomu drugemu, in tam ni bilo navezav, ne? Ampak zdaj, ko so predali nekomu drugemu, je po mojem Isa zato, da si je pridobila kao gledalce na svojo stran, morala dati not, oziroma želela dati to not, da vzpostavi to povezavo z prvo sezono. Ja, ne nazadnje s tem pokažeš nek omaž, daš avtorju, daš nek zavedanje, da veš, kaj delaš, da kaj je tam material in da si spoštljiv do njega in do neke te tradicije. Ali pa franšizacija. Misliš, da bi to šlo še naprej? Mislim... Ne vem, nimam blage, pa nobenega temelja, da bi lahko to osnoval, ampak mi je pa dober point mislim, ne bi bil slab temelj za osnovati kaj novega, naprimer. Ja, temelj. Jaz bi, veš kaj bi pa jaz rad videl? Jaz bi pa rad, da digitalno vnesejo Navarro, kako hodi v začetek The Thing. A veš, to pes lapa mimo, ona pa gre tako mimo, kak nekam takava. Vse je povezano. Samo niso na Antarktiki. Ja, dobro, glej, pač hodila je dolgo. Točno oni so na Antarktiki. Posneto je na Aljaski, ampak je na Antarktiki. Ne, jaz mislim, možno je, da bo Isa Lopez, zdaj vsekakor bojo še malo počakali rejtinge, pa vse to, ampak čisto možno, da bo Isa Lopez želela delati še eno sezono in da če bo želela, bojo rekli, daj. Je valjda. Mislim, baz je bil velik. No, jaz, koliko sem spremljal fulje člankov, jaz sem si pomagal pač pri teh zadevah, kaj je cool, kaj ne, kaj je bilo zanimivega v posamezni epizodi in si res tako tipkaš noter, ne vem, True Detective Season 4, epizod 4 in imaš takoj pač, ne vem, člankov. Tako da jaz domnevam, da je vsaj pritegnila je medije, no? Ki tudi visoko ocenjujejo. Pa tudi gledalce, zelo vredo rejtinge ima tole. In mislim, če bo Isa Lopez želela,
delati, bo HBO zagotovo odobril, ali pa bojo se odločili, da mogoče bojo pa dali nekomu drugemu zdaj vsako sezono, da bi probali z nekim drugim vibom, z nekim drugim. Vesa Andersona bi jaz imel za naslednja. Okay. Ja. Zdaj dela kratke stvari, očitno mu je fajn, zakaj ne bi on naredil ene. Krimiča. It's not wrong. Pa še Lynch enega. Ja, tako stop motion. Lynch je že naredil Twin Peaks. Ne vem, pa dajmo še mu... Ne, bolj mladim avtorjem, po mojem. Ne. Okay. Ja. Nate z Gazvoda. Nate, če to poslušaš. Get on it. Peta sezona je tvoja, prid bova brainstormala scenarij. Zdaj veva, kako se to naredi, se pravi scena za karakterizacijo, morilc je tam. In je, posluš me, majoneza. Ok, ja, wow, jaz moram reči, da res fina in hvala, da ste nas potisnili tudi vi malo v to, posebej zahvalite se tisti, ki to poslušate, pa niste na našem Discordu, unim, ki so na Discordu, ker so nas res spraševali, a bomo delali to, a bomo True Detective delali, zakaj ne bi True Detective delali, in smo se odločili, da bomo delali. In če imate še kdaj za naprej kakšno tako idejo, kaj bi delali na ta način, skratka te kratke epizode, dajte nam javiti, bomo mogoče delali. Ja. Sem da ni to Severni jug na RTV ali pa nekaj tak. Ne bo sveža stvar. Ja. Da gledamo skupaj. Ja, to je bilo naše mnenje v 6. epizodi serije Čisto pravi detektiv Dežela teme. Kakšni so bili kaj vaši vtisi? Povejte nam na Facebooku, Instagramu, Twitterju ali na Discordu ali pa prižgite ognje. In mi bomo prišli. Kar neki ognj. Kaj, moramo do velike noči čakati. The beacons of Minas Tirith are lit. Ja, to sem mislil, se nisem mogel spomniti, da so beacons event. Ne vem, kako je to slovensko. Kresi. Kresi, prižgite krese. Kresnik. Ja. Da se kresnik. Ja. Kratka, poslušajte še nas. Če ste poslušali samo zaradi True Detective, poslušajte tudi druge epizode, ker delamo filme, serije, knjige, vse druge reči. In dajmo se slišati, poslušati, fajn bote. Ajde. Čau. Čau. Aja, Nana Kun. Nana Kun? Ne, tokrat majoneza. Tokrat ne, majoneza. It's a buzzword. Majoneza in Inuit. Hey, I got big mayonnaise in my pocket. What the fuck?